Dobro jutro. Poznaš svoje vrednote? Kaj je tisto, kaj te žene, za čemer stremiš, k čemu želiš? Napiši si svojih 5 vrednot in jih malenkost preglej. Poglej, ali živiš v skladu z njimi, ali jim posvečaš svojo energijo, svoj čas, svoj denar in poglej še, kaj bi lahko naredila, da jih bolje živiš. Kajti, če je tvoja vrednota ljubezen in si ves čas v prepirih in je ne najdeš ne znotraj sebe, ne znotraj partnerskega odnosa, potem je dobro nekaj narediti v tej smeri. Če je tvoja vrednota zdravje, pa se v bistvu zanemarjaš, slabo živiš, se slabo prehranjuješ, potem je v redu, da malo pregledaš, kaj lahko boljšega narediš zase in za svoje zdravje. Tako da poglej, kam vlagaš svojo energijo, kam vlagaš svojo pozornost, svoj čas, kaj je tisto, kar si sploh želiš v življenju. In javi, katere so tvoje vrednote in kaj lahko narediš, da jih še bolj živiš in popelješ v svoje življenje. Imej lep dan in se vidimo. Čau, čau!